Ati! Gugi, Atija ni. Ati se pripravlja za nastop v cirkusu. V cirkusu? Mami! Lepo te prosim, naredi mi čope. Ja, seveda, draga. Izvoli. Mami, Gugo mi zopet nagaja. Poglej, kaj mi je naredil z mojim motorjem. Ti pa samo tožiš. Poglej, ko ga ne znam več sestaviti. Gugo. Kaj je? Pojdi in pomagaj popraviti motor. Kar pomagaj mi ga. Kaka tečka si. Hvala, mami. Pa si. Mami, poglej, ko ni takšen, kot je bil. Pa, kako si nemogoč, pusti me že vendar. Mami. Gugo. Veš kaj, zdaj pa pojdi brat. A že spet? Ja, seveda. Če hodiš v šolo, se moraš naučiti tudi brat. A, pa zdaj že znam. Mama, očala. Ja, veš kaj, če bi si jih ti pospravil, potem bi jih jaz našla. Tako pa ne vem, kje jih imaš. No, potem pa ne bom bral. Boš pa bral brez očal. Tale. Tu je. Narobni Avguštin. Gugo, prosim, če to prebereš še enkrat. Kaj je to za eno črka? To, poglej, na katero stran je oborjen trebušček. Levo ali desno? Desno. Gugo, to je leva. In to je D kot drevo. Narobni Avguštin. Svojo družino. Lej. Gugi, tu si pa ti. Tole sem pa jaz. Dragi moji. O, pozdravljen, Avguština. O, zdravo, oči. Dobar dan, Ati. Ste kaj pridni? Aha. Ne, Gugo ni. Zopet mi nagaja. Gugo je nemogoč. Ne. Kaj pa bereš, Gugo? Poglej, Ati, kaj tle piše? Piše, da si ti narobni Avguštin. To pa že ne. Narobni pa že ne morem biti. Je pa tule piše. Piše. Mislim, da si narobe prebral. Joj, Avguština. Veš, da je čas za predstavo. Hitro, uredi, prosim. Pravkar sem ti zlikala. Da ne bom zamudil. Veš, direktor je včasih zelo hud. Sem dobro? Ko, izvoli. Dobro. Vi? Ja. Pa pridni bodite. Prav? Ati, ala grem s teboj. Poglej, Ati, sej sem se že nekaj naučil. Si videl? Ne, to ni dovolj. Ne. Jaz tudi, no. Ne. Ati, jaz grem pa s motorjem. Stoj! Poslušajte me. V cirkusu lahko nastopam samo jaz in nihče drug. Žal mi je. Zdaj pa pridni bodite. Adijo, se vidimo, nasvidenje. No, adijo, Ati. Otroci, zdaj pa pospravite svoje stvari.
Hip, hip, hurra! Hip, hip, hurra! Hip, hip, hurra! Cirkuška predstava, tra-la-la, zdaj bo pa zabava. Tam je lev s petimi nogami, pes in kon, morda pa tudi slon. V dobro voljo spravi, en, dva, tri, in vse se že smeji. Že stoji šotor tam košati, poznaš fante cirkusante, kaj lahko jih jutri več ne bo. Hip hura, skupaj smo se zbrali, le zakaj? Da bi se igrali. Ste zato, ja, dragi cicibani, da nam danes tukaj bo lepo. Ste zato, ja, dragi cicibani, da nam danes tukaj bo lepo. Otroci, čas je za počitek. Ja, mami, poglej, sem se že uredila. Lica, ja, zobe, ušesa. Dobro, Guga, lahko greš v posteljo. Gugo! Jo, nehaj. Gugo! Si gotov? Ja, sem. Dobro, lahko greš v posteljo. Gugi, pridi. Gugo, kako, ja, si mami, nereden? Si se umil? Ja, sem se že včeraj. Gugi, pa tudi danes se moraš umiti. Pojdi in se lepo uredi. Pusti me pri miru. Je boljše? Ja, izvoli. Mami, pravljico. Pravljico? Ja. Kaj pa, če bi bila danes uspavanka? Ja, mami! Ja, to je pa še bolje. Mami, zajčka, prosim. Ja, seveda. Izvoli, Gugi. Tiho je nočka prišla, spolni mir pa si sna. Čak je repek spodvil, čričak je kozli pustil, zvonček je vrosi zaspal, zajček si v grmu poslal, mamica le še bedi. Mala Marjetka pa spi. Tako, pa je mir. Otroci so zaspali. Avguštin. Ja, tudi Avguštin počiva, da bo lahko nastopal v cirkusu. Cirkus. To mora biti nekaj lepega. Toliko ljudi te gleda. Vsi ti ploskajo. Joj, kako si želim enkrat nastopati v cirkusu. Da bi vsaj enkrat nastopala v cirkusu.
je zdaj to? Kaj? Kaj pa to? Avguštin? Ja. Avguštin? Pa ja, tukaj sem. A ti si? Pa kaj? Bolino. Kaj pa se je zgodilo? Avguština, meni se zdi, da me boli zob, tu gle. A ta? Joj, Avguštin, k zobozdravniku boš moral. K zobozdravniku? Ne se hecat, se veš, da ne morem. Kaj pa, jaz moram zdaj na predstavo, ne pa k zobozdravniku? Ne skrbi, Avguštin, predstava bo za to pohiti, da boš prav čas nazaj. Takole, izvoli. To veš pa, tudi prav. Ja, seveda. Sej do predstave, mam veš. Tako. Bom nazaj. Izvoli. Pojdi, pojdi. Ja, dobro, ja. Uredi. Bom. Otroci, zbudite se. A veste, kaj se je zgodilo? Kaj, mama? Ata je začel bolet zob in je moral k zobozdravniku. Zob? Ja. To je pa najbrž hudo. Pa saj bo zobozdravnik uredil, da bo vse dobro. Ja, ja, bo že moral. Ja, kam si spet pospravil, Gugo? Ti pa res nič ne veš, kam kaj pospraviš. Zato, ker si tako nereden, da veš. Joj, joj, joj. Avguštin. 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 Pa kje si? Predstava se bo začela. Njega pa nikjer. Kdo pa je? Dobar dan, jaz sem direktor, cirkuški direktor. Kje imate Avguština? Poglejte, koliko je ura. Avguština, ja, veste. Ja. Avguština pa ni doma. Ja, kako ga ni doma? Veste, Avguštin je pa moral k zobozdravniku. K zobozdravniku? Ja. Avguštin? Ja, pa kako si drzna zdaj, k zobozdravniku, predstava se bo začela. Gospod direktor, nič ne skrbite, vse bo urejeno, vi kar pojdite in napovejte cirkuško predstavo. A bo? Vse bo urejeno, velja? Ja, dobro. Nasvidenje, gospod direktor. Ja, nasvidenje. Otroci! Kaj je, mama? Kaj? Predstava se bo začela. Jaz bom šla nastopat! Ja, hitro se uredite! Mama bo nastopala! Gremo! Jaz tudi grem! In vi greste z mano! Jaz tudi grem! Ja, seveda! V cirkus! V cirkusu bomo! A sem že dobro urejena, no prosim. Daj, da ti pomagam. Takole. Super, kako si lepa, mami. Vi ste pripravljeni? Smo. Potem pa... Gremo. Lahko gremo, kaj ne? Gremo v cirkus. Ja, in potem me boste tukaj gledali. Ja, veda, navijali bomo za tebe, mama. Ja, tako. Tukaj bodite. Dragi gledalci, dragi obiskovalci, predstava se začenja. To! Yeah.
Ja. Bravo, mami! Bravo. Augustina, kaj pa ti počneš tukaj? Augustin, jaz sem danes nastopala v cirkusu. Wow. Namesto mene? Izpolnila se moja največja želja. Kaj, res? Ja. Veš kaj, Augustina, jaz sem pa nekaj premišljeval. Kaj, od sedaj naprej bova vse počela skupaj. To! To!